Dobar dan, gospa predsednica. Hvala. Podpredsednik zveze. Dobrodošla. Zveza društev civilnih invalidov Vojn Slovenije, Zveza delovnih invalidov Slovenije, Zveza Sožitja. Avstralije v tenisu za gluhe in naglušne. In da si ti dobil to laskavo priznanje, ki ga bomo danes podeljevali na Brdu. Danes je mednarodni dan izobraževanja. Zdaj o svojem formalnem ne bom prav veliko govoril, pretirano uspešem, nisem bil morda beseda ali dve o mojem neformalnem izobraževanju. Sem spada tudi to, da gledaš kolege, kako to delo opravljajo. In tako sem jaz, bril se takrat, nisem prav pogosto opazoval, kako to počne. Kako uspešno izbira besede, kako zna vse skupaj lepo povezati, kakšna je obrazna mimika,
Zame je bila in je še vedno najboljša voditeljica televizijskega dnevnika na televiziji Slovenija. Danes pa predsednica Republike Slovenije v naši družbi, Nataša Pirc-Musar. En lep dober dan. Ja, Saša, hvala lepa za tole lepo napoved. Bom izdala eno skrivnost. Jaz sem pa Sašo vedno opazovala, kako je prišel oblečen v studio, ker je imel spodaj kratke hlače, zgore pa kravato in suknič. Mize so bile pa take, da se ni videlo, ne, tistih kratkih hlač. Tako da, evo, ena skrivnost, ki zdaj ni več samo najina, Sašo. Hvala lepa. Spoštovani predsednik Zveze za šport invalidov Slovenije, Slovenskega paraolimpijskega komiteja, gospod Damjan Lazar, drage parašportnice in parašportniki, visoki gostje, gospe in gospodje. Hvaležna sem Zvezi za šport invalidov Slovenije, Slovenskemu paraolimpijskemu komiteju in vodstvu za vabilo na to pomembno prireditev, ki slavi slovenske parašportnice in parašportnike, in opominja na pomen enakopravnosti. Najprej sprejmite, prosim, spoštovani gospod Lazar, moje iskrene čestitke ob 60-letnici delovanja vaše zveze, ki ste jo obeležili v minulem letu. Zveza v marsičem nadaljuje plemenito poslanstvo strokovnega dela z invalidi na športnem področju, ki ga je sredi prejšnjega stoletja osnoval Bojan Hrovatin, pionir tega področja na Slovenskem. Ob tej svečani priložnosti želim predvsem spregovoriti o pomenu enakopravnosti na vseh področjih, tako pri profesionalnem športu, kot tudi na področju športa za vse in v družbi nasploh. Sem zagovornica temeljnih človekovih pravic in trdno verjamem v dosledno izpolnjevanje pravic, ki so invalidom zagotovljene z ustavo, in drugimi zakoni, pa tudi z mednarodnim pravom. V Sloveniji so vsakomur zagotovljene enake človekove pravice in temeljne svoboščine, ne glede na narodnost, raso, spol, jezik, vero, politično ali drugo prepričanje, gmotno stanje, rojstvo, izobrazbo, družbeni položaj, invalidnost ali katerokoli drugo osebno okoliščino, beremo v 14. členu naše ustave. Ustavni temelj naše družbe je torej enakopravnost med ljudmi. Sožitje, v katerem ima sleherni od nas možnost, da živi lepo, polno življenje, vendar nikoli tako, da sočloveku to možnost, pravico, pravzaprav odreče. Kljub zgledno urejenemu področju pravic invalidov v Sloveniji ocenjujem, da je še veliko možnosti in priložnosti za izboljšanje vašega položaja v družbi. Od dostopnosti do javnih ustanov, do izobraževanja in zaposlovanja. Vendar se ne moremo ustaviti pri tem, da te možnosti in priložnosti zgolj vidimo. Moramo jih nasloviti. Tenkočutno in učinkovito. Predvsem pa ni treba čakati na pravi trenutek. Vsak dan, sleherna sekunda, je primeren trenutek za enakopravnost. Zato pozivam, da se teh vprašanj lotimo takoj in z dolžnim pogumom. Že večkrat sem poudarila, da mora politika v vlogi voditelja znati spodbujati institucije, stroko, nevladne organizacije, aktiviste, in vse druge, ki iskanju pravih rešitev in jim pri tem prisluhniti. Neučinkovito naslovljen izziv postane dolgoročen družbeni oziroma sistemski problem, če pri iskanju rešitev ne vključimo tistih, ki s temi izzivi živijo vsak dan. In tukaj ne mislim le na pro forma vključujoč dialog. Ta ni dovolj. Temeljiti mora na, poudarjam, enakopravnosti udeleženih v razpravo. Če je ni ali če je neiskrena, potem rešitve niso dobre. Spoštovane gospe in gospodje,
Kot predsednica republike si bom zato prizadevala, da bodo vaši pozivi in predlogi za izboljšanje položaja invalidov slišani in upoštevani. Obljubljam vam, da se bom z vsem srcem posvetila vlogi, ki mi je zaupana. Skupaj bomo naredili nove korake proti enakopravni, bolj vključujoči in pravičnejši, predvsem pa solidarnejši družbi. To potrebujemo in to si kot družba zaslužimo. Pri tem bom imela dve vodili. Prvo je dostojanstvo za vse. Drugo pa je enako vašemu, nič o invalidih brez invalidov. Drage parašportnice in parašportniki, verjamem, da bi šport za invalide ter parašportnice in parašportniki morali dobiti več pozornosti in prostora v javnostih. To si zaslužite in tako bi bilo prav. Obenem pa bi bil tudi pravi signal, da ste prepoznan in cenjen del naše, navdihujoče in raznolike športne skupnosti. Parašportnice in parašportniki, osvajate medalje in svet. Če so moji podatki pravilni, ste v zgodovini samostojne Republike Slovenije domov skupno prinesli kar 23 olimpijskih medalj, od tega 4 zlate, 10 srebrnih in 9 bronastih. Toda veste, kaj je bolj pomembno? Najbolj pomembno je to, da ste srca nas, ki smo vaši podporniki ob uspehih in v težjih obdobjih osvojili že davno. Ste naši, imamo vas radi in s ponosom navijamo za vas in vas spodbujamo. Ste simbol življenjske moči, vsak edinstven svojo izkušnjo, sveta in zgodbo, vsak s svojimi strahovi, uspehi in porazi, a vztrajni in zauzeti do cilja. Iskreno čestitam vsem, ki ste nocoj tukaj, pa tudi tistim, ki so zaradi drugih športnih obveznosti z nami v mislih. Vsi ste šampioni. Čestitke seveda tudi predanim trenerjem in članom strokovnih ekip, srčna zahvala pa seveda vašim družinam in prijateljem, ki vas podpirajo pri izpolnjevanju vaših športnih sanj. Brez družine in prijateljev in njihove podpore človeku ne uspe. Tega se zavedam tudi sama. Hvala lepa in srečno v tem letu 2023, velja, da še ves januar lahko zaželimo tudi srečno v tem novem letu. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospa prva, pa seveda vsaj jaz upam, da tudi ne zadnja predsednica Slovenije in srečno tudi.